No, zgleda, da smo že začeli s prenosom v živo na EU-portalu. Najprej lepo pozdravljam vse naše gledalke in gledalce. Mi smo zdaj vzpostavili to direktno, neposredno zvezo z Evropskim parlamentom. Od 3 do 5 popoldne bomo intervjuvali naše poslance v Evropskem parlamentu. Bodite z njami, spremljajte, to so informacije iz prve roke in gotovo boste izvedeli marsikaj zanimivega. Popoldne imamo pa 2 eksperta od 6:30 do 7:30 z področja evropske komunikacijske politike, evropskih volitev in z področja Ukrajine, kaj se tam dogaja. Spremljajte nas tudi popoldne. Regarding English speaking viewers, first part of the interview with Slovene MEPs is going to take place in Slovene, but the draft will be added later. The second part in the afternoon from 6:30 till 7:30 is going to be conducted in English. We are going to talk about the elections and Ukraine. Torej, z nami je že prvi gost, poslanec Evropskega parlamenta, gospod Lojze Peterle. Pozdravljeni. Pozdravljeni in čestitke k prvemu takemu prenosu. Sem zelo vesel, da se to dogaja. Najlepša hvala. Bi pa mogoče začela kar z prvim vprašanjem. In sicer vi ste zelo prepoznavni po svojih dejavnostih na področju zdravja, javnega zdravja, politike javnega zdravja. Nekako priporočate določen zdrav način življenja. Kako to vklopite v evropske politike? Marsikdo misli, da se ukvarjam predvsem z zunanjo politiko in sem tudi član zunanje političnega odbora, ampak moja glavna skrb in moje glavno delovno področje je področje zdravja. To me dejansko tudi najbolj skrbi, ne zato, ker sem sam doživel neprijetno diagnozo, ampak zato, ker mislim, da če ne bo Evropa poskrbela za zdravje svojih državljanov in če ne bodo seveda tudi sami k temu kaj dodali, kajti najprej je naša osebna odgovornost za naše zdravje, potem mi ne bomo prišli blizu uresničenja cilja, s katerim želimo biti najbolj konkurenčno, se pravi najbolj uspešno gospodarstvo na svetu. Mi smo po trgovini še vedno prvi, ampak nismo najbolj konkurenčni. Torej, zdravje je predpogoj za vse drugo in zaenkrat so zdravstveni trendi še vedno zelo zaskrbljujoči. Ko sem začel delati v Evropskem parlamentu, je imel na Zahodu, se pravi vključno z Evropo, vsak tretji državljan napoved raka v času svojega življenja, danes lahko na to računa že vsak drugi. Torej, če ga ni bolnika v eni družini, sta pa 2 pri sosedu. Tako da rak še naprej napreduje in je hitrejši od našega odgovora. Jaz celo trdim, da smo na način, s katerim se borimo proti raku, če tudi je medicina če dalje bolj uspešna in pozna, uvaja nove metode. Torej smo to bitko z rakom zaenkrat zgubili oziroma jo zgubljamo. In včeraj sva ravno nastopila tukaj skupaj s komisarjem za zdravje, gospodom Bočem, in sva govorila zelo podobno in tudi oba se zavzemava zelo za preventivo, kar pomeni, da je treba začeti delati tudi z zdravimi ljudmi, kajti preprečiti moramo, da se bo večal dotok novih bolnikov, in tukaj mislim, da je čedalje močnejša zavest v tej smeri in v drugem mandatu moramo res preseči 3% denarja, ki ga zdravstveni proračuni namenjajo preventivi. Meni se zdi to statistična napaka, ne pa izraz neke politike. Skratka, jaz, če bom ponovno izvoljen, se bom zelo potrudil, da bomo 5 let dajali izrazit poudarek na preprečevanje bolezni. A nam mogoče lahko poveste kakšne konkretne ukrepe, kajti Evropska unija, to se pravi zdravstvena politika, je nekako še vedno v domeni držav članic. Ne? Kako boste zdaj premostili ta
odpor nekaterih držav članic, mogoče Slovenije. Imate kakšne take konkretne? Jaz sem zelo vesel tega vprašanja, ja. Ker marsikdo ne razume prav dobro, kaj pomeni, da je zdravje pristojnost držav članic in kaj pomenijo podporni ukrepi, kot se temu uradno v skladu s pogodbo reče, strani Evropske zveze. Torej, Evropska zveza ima kompetenco na področju javnega zdravja in lahko dela tisto, kar države članice posamezne ne morejo delati. In seveda, posamezne države članice se ne ukvarjajo z evropsko zdravstveno politiko, se pravi, mi imamo vendar nekaj v rokah, če to hočemo. In recimo, ko se delajo priporočila za boj proti raku, kako se delajo presejevalni testi in tako naprej, se to naredi na evropski ravni, čeprav to ne pomeni seveda nujno zakona. Zakone pišejo države članice. Ampak recimo v številnih državah so bili zelo veseli vsega, kar je bilo pripravljenega na komisiji v smislu boja proti raku, priporočil, smernic, tudi ta kodeks boja proti raku je bil zelo pomemben. To, kar je včeraj na civilno pobudo nastalo, ena zbirka oziroma en dokument, ki govori o pravicah rakovih bolnikov, sem prepričan, da bo tudi v spodbudu ta prav razvoj. Torej, ni nujno, da je vse zakon, kar sprejmemo v Evropskem parlamentu, ampak da svetimo naprej s pravimi idejami, kako se skupaj bolj učinkovito lotevati boja proti raku. In zdaj bi rad dal en zelo, zelo konkreten, ilustrativen primer, kako lahko Evropska zveza deluje. Ko je Evropsko sodišče pred več leti dalo prav eni britanski bolnici, ki se je pritožila, ker ni mogla priti do zdravja v državi zunaj, izven svoje države, so sodili v njen prid in na tej podlagi prišlo do te direktive o čezmejnem zdravstvenem varstvu, po kateri gre lahko bolnik, če ne najde doma ustreznega zdravljenja, po zdravje v katerokoli drugo evropsko državo. In to so bolniki zelo pozdravili, zdravniki ne povsod. Ne. Tudi pri nas doma sem slišal kritične glasove, če zdaj došli pa bolniki drugam. Ne. Jaz pravim, zakaj pa nismo mi tako dobri, da bi od drugod k nam hodili. Skratka, to bo zdaj konkurenco pospešilo in mobilnost znanja, ne samo mobilnost bolnikov. Ne. Jaz mislim, da se bo začelo znanje bolj širiti oziroma deliti, kot je bilo to doslej. Torej, tukaj gre čisto za konkretne zadeve. Zdaj, kar se zadeva epidemiji, se jih je treba tudi lotevati na evropski ravni. In recimo evropska akcija, partnerstvo v boju proti raku, ki ga organizacijsko vodi Slovenija, tega sem zelo vesel, ker smo s tem vzeli v roke eno vodilno vlogo na področju zdravja v Evropi. Torej, tudi akcija, ki postaja še močnejša. 5 let je že trajala, komisar je včeraj najavil nadaljevanje, ki ga bo tudi vodila Slovenija. Ne? In tukaj imamo priliko, da se dokažemo, ker vodimo cel projekt, in tukaj lahko res prispevamo k temu, da se na tej fronti boja proti raku, ki jo moramo razširiti in okrepiti, znajdejo pravi deležniki, kot rečemo z novo slovensko besedo, in skupaj v partnerstvu naredijo, kar je treba. Tukaj bi rad še to dodal, da v Evropskem parlamentu, zlasti skupina, ki jo vodim, skupina borcev proti raku, več čas trdimo, da rak ni samo zadeva bolnikov in njihovih zdravnikov, ampak je socialna zadeva in mi pravimo, da je treba zdraviti tudi... Okoljska verjetno tudi, ne? Tudi, ja. Da je treba zdraviti tudi družbo, ne samo rakovih bolnikov. Zdraviti je treba družbo, ki prinaša toliko novih bolnikov. Se pravi, da mi res delamo več stvari na robe, da raka ne moremo ustaviti. Zame je to izrazito civilizacijska bolezen in se bo treba o več stvareh pogovoriti, če bomo hoteli raka zagrabiti pri koreninah. Ne, simptomatsko zdravljenje je premalo, je tudi če dalje bolj drago. Mi se moramo res lotiti korenin te še vedno, bi rekel, zelo obremenjujoče bolezni za Evropo.
Poglejte, jaz sem dobila tukaj eno neke citate iz predavanja in sicer vi poudarjate ta način pozitivnega mišljenja. Ne? A ste to tudi ukorporirali v ta boj proti zmanjševanju te bolezni? Tukaj positive thinking, pa zavod ja. Preporod, pa širi Ravi Shankar, dihalna joga in te zadeve. Ja, a to ukorporirate? ja. Jaz imam to so veliko... malo že ezoterične ne, za nekatere vede, ampak se mi zdi, da nekako imajo neko svojo težo. Ne. Jaz imam precej podpornega okolja, bi rekel, in to moje prizadevanje za več zdravja je pritegnilo razne organizacije, posameznike, ki se trudijo za več zdravja. In mi vsi skupaj pravimo, da se bolniki ne ukvarjajo z teoretičnimi vprašanji znanosti, jih tudi ne zanima, ali da, zna znanost vse razložiti, zakaj neko sredstvo učinkuje zdravilno in drugo ne. Njih zanima učink, njih zanima ozdravitev, rezultat. Tako. Ne pa ta borba, ki imamo pri nas na temo homeopatije in podobnih zadev. Ne. In jaz sem spoznal metode ljudi, ki bi rekel, delajo dobro, jih imajo bolniki radi in sem zato, da v Evropi zberemo skupaj v istih bolnicah najboljše znanje, ki na način, kot to v Italiji dela državni koncept integrativne medicine. Tam dobiš v isti bolnici tak ali drugačen tretma in konvencionalni zdravniki svetujejo bolnikom v katero smer komplementarne oziroma alternativne medicine naj iščejo bolniki pomoč, če tako želijo oziroma menijo, da bi jim tudi ta smer lahko kaj pomagala. In jaz sem tukaj organiziral več delavnic, kjer so eni in drugi prišli do besede in seveda vedno povedali, da so velike razlike v Evropi. Recimo, pri nas je izrazito ideološki nestrpen odnos do homeopatije in do tega, če mor konvencionalna medicina reče, neznanstvena, neznanstveni pristopi. V Nemčiji je to veliko bolj sproščeno. Homeopatijo ti plačajo po liniji državne zavarovalnice. Mingre bi še to povedal, v drugih državah je normalno, da imaš več zdravstvenih zavarovalnic, da tudi tukaj lahko ljudje zbirajo, da je neka vrste pluralizem. Ja. Jaz sem se trudil, da bi v prejšnji vladi Janševi, da bi oziroma že v predprejšnji oziroma pomladni vladi, da bi bil to projekt, mislim, da ga je Virant podpiral, ampak ga niso izvedli. Mi imamo monopol ene zdravstvene zavarovalnice. Jaz bi to razumel, zlasti, če pogledam zadevo še skozi korupcijo, o kateri se če dalje bolj govori in to v debelih številkah. Ne? Torej, jaz bi si želel pluralizma zdravstvenega zavarovanja, če tako rečem. In jaz bi si želel odnosa drugačnega do tistih, ki želijo živeti zdravo in ki bi morali od tega tudi nekaj imeti, vsaj nekaj podobnega, kot imajo pri avtomobilskem zavarovanju no, nekakšen recimo, bonus. Ja. Če ti tri leta nimaš nesreče ali pet let, bi bilo lepo, če bi se to na nek način poznalo. Če skrbiš za zdravje, če skrbiš za zdrav življenjski stil. Ne? In zdaj, ker denarja zmanjkuje, se če dalje več ljudi sprašuje, zakaj bi bili solidarni z nekom, ki nalašč živi na robe, rekel, živi tako, da mora zboleti, bi rekel. Ja. In mislim, da zdravstvene zavarovalnice bi lahko spodbujale svojo politiko, zdrav način življenja, oziroma ne zgolj plačevale računov, ki jim prihajajo na mizo. Ne. To je pač ena od zadev, ki... Seveda, ne, upam, da naše gledalke in gledalci ne bodo to napačno razumeli, ne, da se zdaj pač odmikamo te solidarnosti in pomoči za vse tiste, ki jih potrebujejo. Ja. Vsekakor pa je zdravje odgovornost posameznika. Jaz mislim, da je tle, da sva pri ta pravom vprašanju. Ja. Hiter, kdo potem reče, ja, kaj pa zdaj solidarnost. Ja. Ja, tako. Ampak jaz pravim, kaj pa je solidarnostjo tistih, ki
živijo v nasprotju z vodili skupnega življenja oziroma osebnega življenja. To je še diskusija, vsi skupaj se moramo vprašati, na podlagi katerih vrednot in načel urejamo naše, naše sožitje. No, kaj bi rekla, mi dva mava še, ja, še mečka, še par minutk. Ja, fino, sva lepo pokrila to področje. Ja. Ne? No, mogoče bi še samo spregovorila, seveda kot evropski poslanec, ne, pa tudi kot državljan Slovenije, veste, ne, kako je v, kakšna je situacija v Sloveniji, na kakšne vrste pomoči lahko pravzaprav mi računamo. No? Ker v medijih se pogosto pojavlja vprašanje, Evropa to zahteva, ne? Pa drugo zahteva, pa Evropa je kriva. Ne? Mislim, da ljudje niti niso seznanjeni, da je v interesu Evropske unije, da je Slovenija uspešna država, da ne želi videti Slovenije, ki je v težavah, da ne želi videti revnih ljudi in težav. Ne? Absolutno, Evropska zveza želi, da gre vsem državam članicam in njenim ljudem dobro in poseže tam, kjer je povabljena, ker trojka nikoli ne pride sama od sebe in pač pomaga, da se država pobere, tako je uspelo Špancem, Portugalcem, Mircem, Grčija se je začela pobirati, Cipar je zelo kooperativen, skratka, kjer pride trojka, se začno zadeve dogajati. Ne? Zakaj v Sloveniji tak strah pred to trojko? Mi sposojamo denar za visoke obrestne mere, tudi Jaz mislim, da se bo to počasi zaključilo, ne? Ker tudi Evropa, kot kaže, ne bo gledala tega netransparentnega, skrivnostnega zadolževanja, ko niti ne smemo zvedeti, kdo je dal milijardo pa pol. In mene ne bo čudilo, če bo Evropska zveza tukaj prišla z jasnim stališčem in začela vplivati na to, da si oblast ne bo zgolj kupovala socialnega miru in podaljševala preteklosti, ampak bo začela delati reforme. Mi si bomo prihodnost kupili z reformami in čim kasneje bodo prišle, tem težje in tem dražje bodo. In problem Slovenije je, ki ga seveda vidijo tudi v Bruslju, da blago izročene napovedi oziroma zahteve so bile razumljene, kot da Bruselj ne zahteva nič, ampak Bruselj ne želi, da se naša bolezen širi na druge in da še oni plačujejo ceho za to, ker slovenska oblast ni sposobna izpeljati reform. Tako da jaz mislim, da se je čas iztekel in da se tako po domače in tako za visoke obresti ne bo dalo več zadolževati. Ja, no, mogoče še za konec, boste vi nosilec liste za evropske volitve, imate že kakšne informacije? Torej, nekaj časa sem bil eden od dobrih kandidatov, potem sem bil eden od boljših kandidatov, zdaj pa pravi naša predsednica, da če gremo skupaj z SLS-om ali pa če gremo sami, da bo Lojze Peterle nosilec liste. No, jaz sem te najave vesel, mislim, da sem tudi sposoben ponovno voditi listo Nove Slovenije ali neke širše liste. Ja. Mislim, da sem dobro pripravljen za naslednjo rundo, če tako rečem, vem, kaj treba narediti, vem, kaj lahko Evropa pomaga Sloveniji in grem z veseljem v nov izziv. Ja, vam želimo veliko uspeha. Hvala lepa za ta pogovor. Mi bomo pa nadaljevali z pogovorom z poslanko Tanjo Fajon čez nekaj minut.